Mi smo ekološka kmetija Cudar. Redimo mlečne ovce in koze, bovške pasme. Ovce so avtohtona bovška pasma, koze trežniško bovška, uradni naziv. Obe sta ogrožene pasme, to pomeni, da jih je zelo malo več v Sloveniji. Mlečne pasme. Imamo 170 glav živine vse skupaj, se pravi 120 ovc, ostalo so koze. Obdelujemo 50 hektarov. To je 25 hektarov v dolini in ostalo je pa v hribu. Imamo najemu, imamo hektare za pašnike. Ja, nahajamo se okle v Bovcu, mislim, nad centrom, lih nad centrom Bovca, kot vidite. V glavnem površine košnje imamo v dolini, v ravnini. Ni tu nekih hudih strmin pašnike, imamo pa kle okoli štale, kjer je bolj strmina. Mislim, vse je strmo, tako da so samo pašniki. Predelujemo ovčji sir, bovški sir, ki je zaščiten z avtohtonim poreklom. In kozji sir. Bovški sir, certifikat imamo 4 v Bovcu, to pomeni, da imamo certificiran, smo v certifikatu, v postopku, ostali se niso tega lotili. Cena je nažalost enaka našega pod ostalih zaenkrat, tako da je težko nekaj z neko ceno od drugo priti, ker ostali zbivajo ceno, to je največji problem. Ne? Drač pa ja, 2 meseca je predpisan rok zorenja, po 2 mesecih naj bil dober. Dober je že prej, ma po 2 mesecih naj bi dobil vkus in von in po ovčjem siru. Kje potem vi iščete svoj trg? Kam prodajete svoje pridelke? Ja, ne vem, se pravim, odkar je korona, od korona naprej sirom moram reči, da gre zelo dobro prodaja. Predvsem prodaja direktno kupcem, strankam. S tem za zadnje 2 leti res nimamo problema. Gre vse, nam zmanjka. Bi še prodal, še nekih 100-200 kil bi prodal vsako leto, ampak pač na velikost kmetije in na kolikor dela je, nismo sposobni, da bi to povečali. Je to zdaj idealno, kar imamo. Je pa strankan direktno. Ne prodajamo trgovine, gostilne, nikamor strankan direkt. Pri vas na vaši kmetiji dela več rodov, kako se delo razdelite? Ja, oče je začel s kmetijo, no, potem sem jaz kmetijo prevzel, tako da oče je sirar. Sir je že 55 let, že ki je bil najstnik, je začel sir, tako da on siri. Jaz upravljam pa ostale stvari, žena skrbi za koze predvsem, ona ima koze čez. Jaz imam pa ovce in sin mi tudi že dosti pomaga, tako da sfolgamo. No. Spomladi malo več in poleti dela, ki je še košnja, drugač pa gre. No. Ja, jaz sem iz Zagorja ob Savi, zdaj sem tukaj 10 let. Ja, pač sem prišla na počitnice, pa sem ostala. Rečemo, jaz tudi pri ovcih kaj pomagam, če treba, ali pa kaj je košna, itak je molža pol na vseh drugih, kot na Tinetu. Drugač pa ja, jaz sem bolj za koze, ker se mi zdi so bolj moj tip živali. Bolj pametne, bolj iznajdljive in tako. No. Drežniška koza je taka samosvoja žival, zelo pametna, marsikaj se jih da naučiti. So, ne vem kako bi rekla, gajstne, no. Imajo svojo hierarhijo in ne odstopajo od tega in se morajo porangirati. Ne. Kar pomeni, da včasih pride tudi do pretepov, do lomljenja nog in take stvari. Ampak ja, znajo biti pa tudi zelo nežne in zelo so navezane na človeka, jih pokličem, ene poznajo svoje ime, pridejo, kozličke se nauči, da skačejo naročje in take stvari. Mislim, zakon koza. Pravijo, da so drežniške koze muhaste. No, ne pravijo. Jaz sem jih tudi imel oziroma jih imam še, tako da vem, da je to res. Pejmo jih zdaj iskati, da vidimo, če tele kaj ubogajo. Kje so prednosti, kje so slabosti? Ja, slabost je tudi, da čez vsako grajo bo šla. Ne? Tako da mi imamo skozi spuščeno večino rejcev na Božko ima koze spuščene, prosto na paši in potem jih gre iskati, ali prijo same domov zvečer za možo. Težko je obdržati, no, v mreži. To. Slabost je, da ima manj mleka od drugih pas, od srnaste ali pa sanske. Lažja je, ne, kot srnaste in sanske. To bi bilo. Je pa tudi edina pasma koz, ki jo ima ki je v Sloveniji, če imamo dobrobit živali, lahko tudi vezana reja. Zakaj? Ja, je pa to problem, da so zelo nasilne, bi rekel, se tepejo med sabo. Tako da, če imaš v hlevu starejše, mlajše koze, ti lahko tudi starejše, mlajše pobijejo, če niso zavezane. Tudi mi imamo zavezane, tistih par mesecev so noter, drac so pa spuščene. Ampak, da ne bova govorila samo o slabostih, jaz mislim, da slovenske avtohtone pasme imajo ogromno prednosti, zato, ker so se razvile na tem območju. Tako kot sem rekel, zelo so odporne, ne?
V bistvu onaj, lahko v hribu celo leto stari ljudje, ki na Božkem reci pravijo, če ima koza glavo, izven snega bo preživela, lahko ima snega do glave, bo preživela. Ne? Ona preživi zimo, ni problema. Problem je, kakšna prije dol, ne? Bolj sherna prije, ima do čem, če bi dal sanske ali pa 14. gor vprašanje, če bi preživela zimo. Zelo so odporne. Je pa res, da imajo manj mleka, za tisti, ki hoče veliko proizvodnjo, klejo nine. So pa zato sovenci in te reči, da ti pokrijejo. Isto je pri ovci, ne? Tudi božka ovca nima toliko mleka, kot frizika, recimo. Se mi zdi, da v Sloveniji vse več rejcev, tistih manjših, ki se odločajo, da grejo v to pasmo. Kaj jim svetujete? Ja, ne vem, se sem jaz tudi že vsako leto prej kakšnega začne kupi par kozličev in ima. Ne? Zdaj, vsak mora samo oceniti, vsak mu pravim, ne je dobro za gradine. Če ima kakšne sitne sosede okoli hiše, zna biti problem, da skoči v kakšen vrt. Ne? Tako da, ne vem, vsak mora malo si preštudirati, ki hoče imeti. Ne? Zdaj, če hočeš imeti samo zelo mleka in mirne koze, je bolj srnast ali pa sansko. Ne? Če pa imaš take terene, da omogočijo tej kozi, je pa super. Ne? Je pa sigurno res, da tudi če je manj mleka, da je tisto mleko bolj kvalitetno. Ja, naj bi bilo. Ne? Zdaj, to. Mi jih imamo že skozi, mislim, mi jih imamo koliko 25 let. Jaz sem začel očemo, prej smo ovce. Jaz smo bili na planini, imel en sosekljor koze, potem sem ga toliko fehtal, da mi je dve dal, tako sem začel s kozami. Ne. A prej jih nismo imeli. Je pa včasih ti prije, pa že preveč narač bi kar prodal, ker so res so zavezane, veliko prostora vzamejo. Ne. Tako da skozlič je bolj problem, ko zjahniti kozlič, počasnejši prirašča. Tako da je treba kar imeti potrpljenje z njimi. Barvni tip drežniške koze. Jaz jih gledam in se mi všeč vizualno, ker so zelo različnih barv. Ja, zdaj je ta profesor na veterinarski fakulteti Simon Horvat je delal analize in je prišel do zaključka, da vse barvni tipi so možni pri tej kozi. Da tu ni bilo nikoli nobene selekcije in vse barve so možne. Tudi bela je možna. Ne? Tako da včasih je bilo, da so še rekli, ta je srnasta, ta ni samo. To v bistvu niso srnaste, če pogledate. Podobna je srnasti, pa je čist druga dlaka. Ne? Tako da vsi barvni tipi so možni. To je zdaj zadnje, kar so dognali. Božka ovca naj bi bila tam 40 do 50 kg. Zdaj prvo, če greste gledati zapiske 40 kg, smo take ovce ni več v bovcu. Lahko v Trenti še najdete kakšno. Mlečnost naj bi bila tam okoli 200 litrov na leto. Tudi, to je bilo nekaj popreče, imamo tudi malo više in dosti nižja mlečnost. Dokaj nezahtevna za pašo. Eno do dve jagniti ima, pri primeru tudi tri dama. Ne? Samo najboljš, da ima eno, ker zaradi mleka. Jagnjetla zelo hitro priraščajo mlečne, tako da proti mesnim zelo hitro dobijo na masi. Prodajamo mi pa mehne jagnjeta, tam okoli 12 kg žive teže, da začnemo čim prej mousti in delati sir. Ne. To je glavni naš proizvod je sir, ne jagnjeta. Tako da sistem reje je tak, da so ovce večino od zuni, večino leta. Notr so smo po zimi vštali, se pravi, zapremo jih nekje novembra ali celo decembra, če je dobro leto, suhšno leto. Potem so noter, jagnjeta maja nekje v februarju do konca marca. Potem jih počas začnemo pa ven spuščati, odvisno od sezone. Ne? Leto se bolj pozno, drugače pa začetka aprila grejo na pašo in so potem celo poletje na paši. S tem, da dvakrat na dan mozimo, zjutraj zvečer. Ovce dobijo v mozišču, kaj za malo mozišče dobijo krmila. Dvakrat na dan jih pomozimo in grejo ven. Dodajamo še nekaj suhe otave čez poletje. Zdaj pri kozah je malo drugačen sistem. Koze so tudi čez poletje enako kot ovce, se pasijo dvakrat na dan, pomozimo. Potem jeseni gre ovce v hrib. Na kmetijo je ta hrib rombon se kliče. Gre do hrib in so potem gor do januarja, če nisi preveč snega. En mesec preden skotijo kozliče, jih prepeljamo domov in potem so zaprte čez zimo. Prav koze so večina leta od zuni, to je zdaj ta sistem. Zato pa imamo tudi tako pasmo drežniško, ki je precej neodporna. Precej odporna. In se lahko to prvoščimo, zdaj, če imeli kakšne druge, bi morali prej zapirati.
Mi načeloma ovce pasemo v zaprtih pašnikih oziroma ograjenih, tako da naj ne bi hodile ven, ker se vse lahko zgodi, ker je pa tukaj veliko pešpoti in turistov, ki hodijo mimo, lahko pustijo vrata odprta, zato ima vsaka ena ovca v tropu ima GPS napravo. Tudi koze so pa spuščene prosto. Pogledamo, kje so, da vemo, kdaj jih je treba itiskati, če so visoko, pa se je treba malo prej odpraviti, če so nizko, kasneje. Imamo pa še ta tretjo vratnico, ki je pa zdrži baterija celo sezono za živali, ki niso mlečne, ki so lahko celo poletje oziroma tudi jeseni in pozimi v hribu. Vse dela pa GPS in mobitel signal. Pravite zveri? Ja, šakal, volk, medved, vse imamo tukaj. Lani sem imel pet ovc, so mi uničili zveri. Tako da, za eno sem dobil plačno, za štiri ne. Tako da še malo od države, kaj se pomenimo. Pač kaj mislite, da je neustrezna ograja bila in pričakovan napad, to je bil vzrok, tako da ne vem. Oba veva, da tale, mislim, da je neomogoče zagraditi območje z elektroograjami. Ja, ta naš teren tudi smo tega ne razume, ker je to razgibano, da tudi ograje težko ne. In sploh pa tako, kot so predpisi, da bi zagradil. To je skoraj nemogoče. Ne. Tak teren, ravnino, ja, tak teren pa. Ali pa moraš vsak dan trikrat pregledati. Jaz sem tukaj goreno črdinko, pa steren zagrajeno, vsak dan jo moram pregledati. Ker je tak razgeben teren, divjad, pri osrne ti potrgijo, ne moreš tega nadzirati, da bi kar pogledal. Ne? Zato je pa najbolj štale železna mreža, najbolj trpežna. Je pa za zveri pa ni dosta mreža. Ne? Če greš gledati detaljno, nisi upravičen do škode, če imaš navadno mrežo. So pa meni dve ovci, tukaj 50 metrov od prvih hiš potolkli. Tako da. Vi ste zelo blizu samega centra Bovca, bi človek pričakoval, da zveri tukaj ne bojo dejavne, ampak območje zveri se kar šir. Ja. Kolikor jih ime, kaj okoli štali jih je dol pri hišah. 50 metrov od hiš. 3 do zdaj, tako da. Zgleda so tudi med hišami že volkovi po moje, ali pa smo po noč, ne vem. Rešitev je mogoče tudi pastirski psi, ampak ja, ne za preveč naseljena območja. Pa drug problem pri nas pa tudi je pa veliko turistov mimo nas in to za psa ni dobro. Ne, da bi kjer ga napadil, smo pozornost mu vzame, hodijo s psi okoli, pes gre za njim in ne dela svoje funkcije. Ne. Zdaj po noči, malo boljš po noči, ga ima z njimi, ni ljudi, ne, čez dan je pa to nemogoče, da mu psa zdrav na ut, ker ne zdrži. Mislim, ne. Se vam zdi, da je zdaj, ko odkar imate pastirske pse, da je kaj boljš glede zveri? Ne vem, Šar Planica smo imeli pa že prej, pa je bil zavezan, tako da ni nikaj prav, zdaj imamo pa tega tornjaka, lani je bil mladič, lani je bil v redu, zdaj. Pa vprašanje z leta v leto, včasih jih ni, tak šakal, včasih pridejo. Včasih je dolže, da pes laja, ne? Tako da, ne vem, bi moral malo več let, ker bom več let to spremljal, bom videl. Ne? Ja, avstralski kelp je primarno za pašo ovc namenjen. V bistvu jih zažene skupaj, jih spravi iz enega pašnika v drugega, v hlev. Ima tako specifiko, da je zelo lahek in okreten, ravnotežje ima zelo dobro in dobro v Avstraliji ali pa tam, so večje ovce, jih lahko tudi hodi po hrbtu živali. Pri nas pač to ne pride v poštev, ker so mlečne, jih ne smemo preveč v stres spravljati. Ampak ja, upamo, zdaj še mlad, da bo enkrat jih pomagal premikati, da ne bo treba nam laufati. Imamo še tornjaka, hrvaško-bosanskega, on je en let pa še majster. Sicer je gluh, tako da ne upravlja svoje funkcije včasih. Ga imamo skupaj z ovcem, imamo pa še 12 let starega šarplaninca, Titota. On je pa že malo v pokoju, pa bolj tam za lepo, pa da se ga sliši in se ga sprehaja pač dvakrat dnevno in tako. No. Je pa namenjen za čuvanje živali, za čuvanje črede. Pred ulomilci, napadalci, zvrmi. Jaz upam, da bo država, ki je kaj naredila s temi zveri, kakšno odstrela, kaj je tega ratilo, res preveč ne. Zdaj imamo probleme še z jeleni, kaj na Bovškem je veliko jelenov, trgajo ograje in paša gre, ne, pasijo, to je ogromno jelenov. Pojedo krmo travo ovcem, ovce nima, pa kravom, ne, recimo. Ne. To je, mislim, da je slovenski problem, ne. Jelenjaci je naselila,
Zdaj berem po raznih Facebookih te zaščitniki živali, kažni smo kmete grozni, samo ne vem, se mi se daje v našo kožo. Ne? Ni letko enostavno. Ne? Tako da jaz mislim, če bi se nekako zmenili, tudi volkovi in resni šakali mora biti, samo da bi malo to imeli. Ne? Prej pri nas šakalov ni bilo v bovcu, zdaj 3-5 let, kar so šakali. Ne? Tako da vse je zaščitno, tako da je težko tudi kaj ustaliti. Ne? Tako da jaz upam, da se bo to kaj rešil. Imamo tudi pol kozoroga Markota, je križanc med kozorogom in drežniško kozo, zgodba ljubezenska, huda pod jalovcem. Dobili smo od enega pokojnega prijatelja, njegove koze so šle, ni bilo kozla zraven in potem je prišel kozorog in je naredil svoje. Dobili smo ga, ki je bil eno leto star, sicer malo v slabšem stanju, ampak ja, s pomočjo biotehnične fakultete smo ga spravili v dobro stanje in zdaj, pol nekaj časa pač je bil v hribu, so tudi poskusili ga parc, mislim, naše koze in tudi na biotehničnem faksu so ga imeli. So delali ene poskuse in pol na koncu in nam je lažje, pa če nam ni treba merkati zaradi reje, da je kastriran. Tako da zdaj je kastriran in imati svobodo, jutri verjetno bo šel v hrib in pol bo prišel enkrat jeseni. Ga pa spremljamo z GPS vratnico in ga gremo vmes pogledat, dobijo malo soli, koruze in tako. Kako vi vidite svojo kmetijo čez? Rekla 10 let. Aha. Ja, ne vem, plan imam še nekaj parcel ščistiti, ker kaj na štalo je še do zaraščenega terena, pač kupiti še kakšno zemljo in ščistiti, da bodo pašniki. Moj cilj je, da imam pašnike okoli objekta, okoli hleva čim bliže, da ni dela z ovcami, da jih ni treba prelagati predeleč. To. In nadaljevati s tem serom, da bo šel in da bo šlo v prodajo. Zdaj nekaj povečanja ni imel v planu za enkrat, ker če bi povečal, bi morali najeti kakšno delno silo, ker enostavno tako ne gre, da smo družinsko stoliko. S tem se truditi, kar imamo, imeti dober sir, dobre proizvode, kvalitetne, samo tako prodati. Zdaj, če nimaš kvalitete, tudi prodal ne boš, ne. To je pa itak jasno. Vsake kmetije, ko takole odhajamo iz snemanja, nikoli ne dojdemo praznih rok. To ni samo umnevno, spoštujmo slovenskega kmeta, njegovo pridnost in pa predvsem spoštujmo tudi naše živali, da jim dajo take kvalitetne izdelke. Če pa boste kdaj v bovcu, pa priporočam, da se oglasite tukaj in kupite kakšen bovški sir. Jaz imam pa danes ekološko slano ovčjo albuminsko skuto. Se mi že kar sline cedijo.